Spoštovane goste, spoštovani gosti, rotarici, dame in gospodje, veselim je, da sem lahko danes z vami, še posebej, ker je res to izredno aktualna tema, ki se izredno dotika tudi našega ministrstva in zato mi je še posebno veselje, da sem lahko danes se odeležil tega dogodka. Varnost na cestah. Na našem ministrstvu čutimo še posebno odgovornost do tega področja. Kot odgovorni na področju te zakonodaje čutimo in verjamemo, da zakonodaja mora biti nekaj, kar na katerem področju se ne sme sprejemati kompromisov, nekaj, kar mora dejansko skrbeti za varnost, vendar se moramo vsi zavedati, da zakonodaja je eno, drugo pa je seveda potem izvajanje in pa izobraževanje in vzgoja v cestnem prometu in v varnosti. Odgovornost. Odgovornost se mi zdi ključna beseda in pri tej odgovornosti dejansko se mora začeti vzgled v samem domu. Torej najprej doma kot starši, kot zgledniki, otrokom in vzgoji v varnosti, to je tisto, kjer moramo začeti. Naslednji korak, ki ga vidim kot izredno pomembnega, so osnovne šole. Vidim, da v osnovnih šolah se veliko truda vlaga v izobraževanje in v varnost v prometu. Izredno pomembna faza naše kulture obnašanja na cesti in pa seveda vzgoja nas odraslih. Sam sem izpit naredil pred 20 leti, nič več ni tako, kot je bilo ta dan. Kaj želim povedati? V teh 20 letih se je ogromno stvari spremenilo in mi odrasli smo ponovadi tisti, ki se najtežje spremenjamo. In mi smo tisti, ki moramo biti zgled in mi smo tisti, ki moramo spremljati in se razvijati in dodatno izobraževati, predvsem na področju varnosti v prometu. Zavedati se moramo moči s trenutkom, ko sedemo za volan. To je tisto, kar je osnova, da se zavedamo, da na ene strani ugodje in udobje, ki ga prinašajo, si bom dovolil reči, te mašine, so na drugi strani tudi izredna odgovornost. In v trenutku, ko nam na nek način prinašajo udobje in mobilnost, seveda na drugi strani lahko v eni sekundi pomegnijo tragičen dogodek, tragičen rezultat. In v tej točki se moram navezati na tragičen dogodek, ki se je zgodil v Ljubljani nedavno, dve smrtni žrtvi. Tudi sam sem oče dveh otrok, dveh punc in moram reči, da me ta dogodek izredno prizadel. Še posebej zaradi tega, ker dejansko na nek način je zakonodaja tista, ki bi morala biti na tem področju veliko bolj stroga. Sam nisem pristaš omiljevanja zakonov na tem področju in dejansko tiste povratnike z hudimi prekrški je potrebno odstraniti iz prometa. Sam bom to zagovarjal, ostal za tem. Na ministrstvu smo na tem področju že oblikovali skupino, ki dela na ostrejši zakonodaji, na tem, da bomo dejansko povratnike lahko spravili iz slovenskih cest. Današnji dogodek. Najprej hvala organizatorjem. Takšne dogodke vidim kot izjemno priložnost, kjer lahko v realnem okolju doživimo situacije, ki bi v realnem svetu, v življenju na cesti lahko pomenile življenje, poškodbe ali pa hudo materialno škodo. Torej izjemna priložnost, da tisto, kar se nam morda zgodi na cestah, sprobamo in morda s to izkušnjo uspemo preprečiti tragične dogodke v vsakodnevnem življenju in na cestah. Dobrodelnost današnjih organizatorjev je še toliko bolj pomembna in pričan sem, da bodo odprta vaše vrata, vaše bodoče varne hiše, omogočila odprta srca in močna podpora organizacij, ki v naši državi skrbijo za varnost cestnega prometa. Poimenovanje današnje prireditve ponazarja relativnost naših življenj. Sekunda, ki je ni mogoče vrniti. Tempo življenja, hitenje, vsakdanja opravila,
je nekaj, kar dejansko današnje življenje diktira. Vendar v trenutku, ko sedemo za volan, ko hitimo po vsakdanjih opravilih, imejmo to sekundo v mislih. Imejmo to sekundo v mislih in upoštevajmo vsa pravila in bodimo odgovorni do okolice in do predvsem do soudeležencev v prometu. Izredno pomembno je, da čutimo odgovornost do udeležencev v prometu, potem seveda do svojih družin in na koncu vsekakor tudi za sebe. Čestitke Rotary klubu Žalec za prizadevanje članov in podpornikov. Vsem vam pa želim prijetno pot do cilja in srečno. Hvala.